Novinarko Mojco Širok, ki se je letos junija vrnila iz dopisniškega mesta v Rimu, se bomo odpeljali na kraj, kjer se je začela njena karijera. Mojca, to je pa še ostanek Italije? Ja, a ostanek prve Italije. To je ostanek mojega prvega dopisniškega mandata. Ta moped sem kupila leta 2000, ko sem bila prvič v Rimu. Pa v Sloveniji bo tudi uporaben? Ko sem bila prvič v Sloveniji, med enim dopisnikovanjem in drugim, sem ga uporabljala skoraj da vsak dan, tudi po zimi, razen takrat, ko v Ljubljani snežilo. Pri 18 letih je iz rodne Nove Gorice prišla v študentski dom v Rožni dolini. Jaz sem videla oglas na enem od dreves, tako je bil prebit, da bo imela audicijo za špikerje na Radio Študent. In sem šla na to audicijo in sem vzeli. Že v tistem obdobju jo je zanimala Italija. Raziskovala jo je, kot bi vedela, da bo čez čas postala njen drugi dom. Dve leti kasneje je začela pisati za Mladino in leta 1999 na povabilo takratnega urednika zunanje politične redakcije Edvarda Žitnika prestopila še prag RTV-ja. V tistem trenutku sem pa po mojem že bila pripravljena na kakšno spremembo. Spremembe so njena stalnica in prišla je še večja, Rim. Tam je preživela najdaljše obdobje svojega profesionalnega življenja. 13 let, bogatih in poučnih, tako za poklicno kot osebno rast. Ti si 5-6 novinarskih in produkcijskih poklicev v eni osebi. Ti si v prvi vrsti seveda novinar, ampak si zase tudi organizator, si zase producent, si zase researcher, se pravi raziskovalec tem, si zase tajnica, vse. V enem. 4 leta v prvem in 9 let v drugem mandatu. In vse, kar narediš, je odvisno samo od tebe. Tam ti nihče ne pomaga. Nihče. Sogovornike, ki si jih boš priskrbel, lokacije, na katerih boš snemal, dovoljenja, ki jih moraš pridobiti, pravila za delo v tuji državi. Vsak intervju, ki ga je uspela dobiti, je v ponos in zadovoljstvo. Za medije, kot je RTV, iz manjših in manj vplivnih držav, je gledano z italijanskega medijskega trga to veliko težje. Jaz sem dvakrat intervjuvala Romana Prodija, ko je bil predsednik italijanske vlade in pozneje, ne, tudi Silvia Berlusconija, sicer tako mimo bežno, ne, ampak vse po nekih srečnih naključjih oziroma z veliko, veliko nekega prizadevanja in lobiranja. Pravi, da je biti dopisnik iz tujine najvišja zahtevnostna stopnja novinarskega poklica. Želi si, da bi se tega tudi v matični televizijski hiši zavedali, da bi bilo za sodelavce, ki se vračajo v domovino, vedno dobro poskrbljeno. Za njo je vsakič bilo. Ko sem se prvič vrnila, sem se vrnila na mesto voditelja Odmevov. Ko sem se drugič vrnila, takrat s porodniške, sem prišla na mesto voditelja Dnevnika. Zdaj se vrača kot voditeljica Globusa. Se je vračati nazaj v Slovenijo, profesionalno gledano, izziv ali nazadovanje? Ne, v tem trenutku je zame to v bistvu izziv, zato ker je dejansko bilo to zelo dolgo obdobje. Ne. Veze in poznanstva iz Italije bodo prav prišla tudi v Sloveniji.